Prvo sredo v maju je v popoldanskih urah potekal pogovorni večer v čitalnici Splošne knjižnice Slovenske Konjice o pesniški zbirki domačina Aleša Jelenka z naslovom Ko duša vidi. Aleš Jelenko, po izobrazbi sicer magister menedžmenta, je pisatelj, fotograf in po duši svobodnjak. V preteklosti je izdal 2 samostojni deli, pesniško zbirko Od poezije do sanj in strokovno filozofsko knjigo Spopad z moralo, razmišljanja o pomenu moralnih vrednot. S svojimi deli je sodeloval na raznih literarnih natečajih in bil na nekaterih zelo uspešen, svoje ustvarjanje pa sicer objavlja v literarnih revijah in spletnih portalih. Pogovor o avtorjevem delu je popestrila pevka Danijela Burjan s svojim žlahtnim vokalom. Aleš pa je nekaj svojih pesmi predstavil poslušalcem kar sam. Zdaj nekako pobližje smo spoznali, kako izgleda knjiga. Vseeno bi pa radi slišali še od avtorja samega, mogoče nekaj vsebine. Tako da jaz te prosim, da nam jih malo predstaviš. Okay. Tečeš in tečeš, nikoli se ne ustaviš. Koliko stoletij, koliko različnih ljudi je videlo tvojo neskončno energijo. Še vedno tečeš, še vedno daješ. Življenjsko tekočino pošiljaš vse žile naravnega sveta. In kljub temu, da tečeš, kljub temu, da daješ, ničesar nočeš zameno. Samo tečeš in tečeš. Druga poezija nosi naslov Drevo. Nemo stojiš in gledaš. Gledaš, kako minevajo dnevi, kako sonce vzhaja in zahaja, a ti še vedno stojiš tam med nemimi prijatelji povsem sam. Tiho opazovalec okolja, ki spomladi razbohotiš svoje zeleno migajoče telo, jeseni brez sramu odvržeš svoja rjava oblačila. Kaj vse bi povedal, če bi lahko govoril, se zjutraj zbudil, prebudil, na novo rodil? Lahko bi, če bi. Naslednja pa je malo bolj igriva, nosi pa naslov Veter. Kako hitiš, dragi veter, sapa Božja, čudež narave, naša neoprijemljiva divja vožnja čez doline in planjave. Nemo hitiš mimo nas, igrivo dvigaš krila, dekletom vrdečo pobarvaš obraz. Nas, fante može, pa to nič ne moti. Z veseljem hitimo takšni usodi naproti, da le ne bi pozabili hoditi, si z roko oči pokriti, da dekleta in žene od sramu ne pobere. Pa saj nisi zgolj tak opevani veliki junak. Tudi kuštraš lase. Še bolj hladiš mrzle zimske dne. A pazi, nikar prehudo po zimi ne migaj, ne pihaj močno. Raje poleti, kakšnemu dekleti, igrivo zapreti. Zdaj še pa 3 ene, malo bolj zimske. Snežinka. Gledam te, kako padaš. Opazujem tvojo zibajočo pojavo, ki v svojem ritmu pleše po zraku in išče varen pristanek na ledenih tleh. Še vedno te gledam, kako padaš. Še vedno opazujem tvojo enkratno obliko tisočerih kristalčkov, za katere se zdi, da jih je izoblikovala edinstvena Božja roka. Gledam in opazujem. Gledam in opazujem. Snežni plašč. Kako čudovito je biti objet v mehek plašč belega snega. Kako lepo se je zbuditi s pogledom usmerjenim v zimsko idilo. Čarobno je stopiti na penasto, vdirajočo površino novo zapadlega snega. Bela pravljica z glavno vlogo v tvojih rokah. Če le znaš brati.
in še zadnja v prvem sklopu, nosi pa naslov Ledena tla. Ko stopim vlevo, gre noga v desno. Ko se ustavim, me spet ne uboga. Ta čudna nadloga po svoje drsi, kar naprej po svoje opleta, se ničesa ne boji. Ko tako hodim in drsim, se z ravnotežjem na vse kremplje borim. Hkrati mi navdaja radost življenja, igriv spomine otroška hrepenenja. Pesniška zbirka je druga po vrsti in simbolično povzdiguje naravo in njene lepote. Avtor nas skozi svoje verze opominja, da naše okolje, v katerem bivamo in delamo, premalo varujemo in premalo spoštujemo njegove vrednote.